In 8:09, torkovo jutro. Dobro jutro, Sandi Suska z vami. Dobro jutro. Z nama pa jutranja VIP gostja, ki ne skriva svojih let, saj mnenja, da je vsako vino in vsak sir z leti boljši in boljši. V studiu pozdravljamo eno in edino Anjo Rupel! Oziroma zdaj že dober dan. Ja, lep je dan. Ja. In tudi če bi bilo oblačno, lep je dan s tabo. A je? Ja, ni prav, ne vem. Tukaj notri je tako zelo sončno, Ja, zunaj pa je sončno, ker si ti oblačno. prišla. Danes je deževalo celo. No. Dobro jutro še Dan enkrat. si sam narediš. Ja, je res. To je zdaj ta modrost po 60. seveda. letu. ne? Bom že videl. Povej mi, kako si? V redu, lej. Aha. Srečno in živo sem se pripeljala do Gorice. Ja, po kolikem času na Goriškem? Na radiju pri vas smo ravno ugotavljali, da 15 let sigurno ne. Sigurno ne? Sigurno ne. Drugače grem večkrat v Gorico, predvsem v Staro. V Staro, kaj je cilj? Kaj je cilj? Ne. Shopping, kava, Ja, sladoled? mislim, kava, absolutno, tudi shopping. Mislim, včasih sem več hodila zaradi Ikeje, ker zdaj imamo Ikejo v Ljubljani. Tako da, tako. Tako. Sicer pa, kdaj zazvonila budilka, ne? Direktno z Ljubljane si prišla verjetno? Ja, danes kar pozno, jaz drugače vstajam ob 5. Ja, ker sem tudi radijski človek. To je res, to je Nisem res. jutranji človek, ampak sem se nekako pač, vse se vidi, podočnjaki so. Tako da danes sem celo vstala kasneje. Danes sem vstala nekaj Smo te rešili, no? Malo Ja. lepotnega spanca. Ja. je bilo. Kako bi s 3 besedami opisala jutro? Mislim, da si mi dala 3 besede. Ja, lahko tudi 5. Jutro, tema, mraz zaenkrat v Ljubljani. Ampak imaš potem še kaj od dneva, no? Ne vem, kako Je bi res, samo ja. z nekimi pridevniki opisala. to jutro. Ja. Pa kava je pomembna? Kava, ma niti ne. Niti ne. Ne, jaz kavo po mojem pijem šele okrog 7. Tako. Ja, Torej ne voda. takoj ob 5. Voda. Aha, voda. Ja, voda. No, kakšno kavo pije Anja Rupel? Pijem kapučino. Kapučino? Ja. No, bomo enega postregli v nadaljevanju, sicer pa ogromno imamo za povedati našim poslušalcem. Če imate kakšno vprašanje za današnjo jutranjo VIP gostjo Anjo Rupel, pa ga hitro zapišite na 0. Zim zelena na Robinu, torkovo jutro in Sandi Suska z vami. Z nama pa prav ona, VIP jutranja gostja, ki ne skriva svojih let, ker itak jih imate napisane na Wikipediji. Točno Z nama tako. je Anja Rupel. Anja, pred glasbo sem vprašal, Ja. MTV ali RTV, oba medija sta v tvojem življenju pustila odtis, ne? Na MTV si se recimo pojavila kot prva Slovenka, kaj pa to? Mislim, ja, sem se pojavila kot prva Slovenka, ampak ni kaj velikega vtisa so naredili name. Sicer v skupini Laibach, ne, takrat, Za skupino projektno. projektno, takrat so namreč člana skupine Video Sex snemala pa producirala ploščo za Laibach in so rabili za konkretno Across the Universe eno pevko in sem bila jaz pri roki. Komad, ki je primeren tudi ob nedeljski sveti maši. Ne, komad je, to je Zelo za moje pojme ja. eden od lepših komadov Beatlov. Ja, in potem so seveda na založbi Mute v Angliji ugotovili, da je to pač najbolj komercialen komad iz celega albuma in smo posneli video spot za njega v Beogradu. In potem je to šlo seveda na MTV, ki pa ga mi takrat nismo videli. Nismo ga videli in danes ga tudi sicer ne vidimo več. Ja. Si pa dolgo let tudi radika. Kaj bi zbrala, radijski ali pevski mikrofon? To pa kar težko. Mislim, v resnici najprej pevski mikrofon. Mikrofon kot tak pa je tako moje orodje delovno. Ja, na radiju sem pa v bistvu že ful dolgo, ker sem začela na Radiu Študent kot študentka seveda. Potem pa sem iz Radia Študent je bila nekako taka normalna pot, da greš na nacionalni radio, recimo temu tako. Takrat ni bilo blazno izbire radijskih postaj. Tam sem pa kar več ali manj zdaj že 35 let, se mi zdi. V 35 letih verjetno je bil kakšen lapsus, ne? Več njih, ja. Kateri ti je ostal
pomenil? Ne vem, mislim, tega ni bilo ravno malo, ker ne. Delala sem na različnih programih. Najhujš mi je bilo vedno brati o smrtnice. In to skupaj z pokojnim kolegom Sašem Hribarjem. Midva sva tako bila v Špikeraju nekaj časa skupaj. In delati z njim je bilo, najhujše bilo v smrtnice delati, ker je sedel vedno nasprot mene in take face zlagal, da seveda ti moraš biti pa pri smrtnicah, mislim, pač moraš imeti neko pieteto do svojcev, do pokojnika in tako naprej, moraš res pač brati s takim žalostnim, težkim glasom, ne, in včasih vmes sem tako pod mizo lezla od smeha, ker skratka, no. In ker veš, da ne smeš se smejati, je to še huje, ne? Ti greš še bolj na smeh. Do smrtnici je kar nekaj zgodb. Recimo, ko sem jaz delal še na enem drugem radiju, po smrtnici je avtomatika zbrala komad Pa si šla, ti materna. Je bilo kar, so svojci kar zaznali ta komad. So, ne? Mislim, tudi pri nas se je že zgodilo, da je, ne vem, na Marinov nebovzetje bila skladba Stoj Marija, kam odhajaš od šifrarja. So tudi take stvari, ne? Evo, verjetno pa veliko krat slišiš tudi vremensko napoved in konc dneva ne veš, kakšno bo jutri, ne? Absolutno. Tudi ko sem sama še brala in poročila in vreme in promet, ko me je kdo pa vprašal, ti kaj pa je bilo, kaj pa je kaj novega? Nimam pojma in vremenska napoved na Robinu že v kratkem. Dobro jutro! Jutranji VIP-gost. Suska že znava? Ti in jaz. Ti in jaz. To je za vaju idealno. Točno tako, torkovo jutro, Sandi Suska, tukaj ti in jaz Suska, z nama pa jutranja VIP gostja Anja Rupel. Anja, že celo jutro sprejemamo vprašanja naših poslušalcev. Kaj misliš, kaj jih najbolj zanima? Pojma nimam. Kaj največkrat vprašajo, ko te srečajo? Kako sem kaj? Kako si kaj? No, pa dajmo videti, ali je tudi to vprašanje med navzočimi. Ana sprašuje tole. V enem podcastu sem slišala, da ne nosi trenirk. In me zanima, zakaj ne? Meni so top, trenirke in pajkice. Hvala. Ne nosiš trenirka, to je res. Ne, to ni čisto res, ker imam celo ene dve doma, ampak jih nosim samo na telovadbo. Ko grem telovaditi, si dam, ne vem, ali pajkice, ali trenirko, ali whatever. Doma pa nekako se ne morem, no. Pač. Torej, doma si oblečena tako kot za v službo? Mislim, tako kot sem oblečena, pač, ko grem ven, ja. Torej, ko Anja Rupel flanca solato, solata flanca v... Ja, tako. In tudi, če sem cel dan doma, če nikamor ne grem, se slej ko prej v nekem delu dneva namažem, sfrizeram. Pač urediš. Vedno pripravljena. Ne, veš kaj, navajena sem, moja mama je namreč bila taka. Moja mama nikoli ni bila v trenirkah, vedno je bila namazana, vedno je imela urejeno frizuro, nalakirane nohte in tako naprej. In tudi doma, veš, in nekako mi je to ostalo, verjetno nekje v podzavesti, da pač zakaj bi se zdaj, ko pa pridem domov v neke razvlečene trenirke, umazane, zapacane, oblekla. Točno tako, evo, Lucija, kaj sprašuje? Kam boš šla letos na dopust in mogoče, če bi imela za zbrat, bi izbrala ladjo ali letalo? Ladjo absolutno ne, namreč zelo, zelo težko prenašam zibanje na morju. Poleg tega se malo bojim globoke vode. Imam paranoje, tako da letalo absolutno. Letalo, ja. Križarka tudi ne? Tudi ne križarka, nič v zvezi z vodo in s čim, kar se premika oziroma ziblje na vodi. Torej, tebe ribič ne bi ujel? Ne bi me ujel ribič. Ne. Kaj pa dopust na toplem, recimo pri morju, ali hrete kam bolj? Primorje. Na morju. Ja, mislim, mi smo iz Ljubljane. Če bi bili iz Primorske, bi verjetno, poznam kar nekaj Primorcev, ki grejo v gore, ne?
na dopust. Jaz pa imam rada morje. Mi dva hodva ali na Slovensko ali pa dol do Umaga. No, lepo. Sedaj veste, kje boste srečali. Mislim, v Umagu so itak sami Slovenci. No, tako. Tam srečam vse, ki jih poznam. In še eno vprašanje, Rok. Živijo, jaz imam vprašanje za Anjo, in sicer katera lastnost ji gre najbolj na živce pri Alešu Klinarju? Na živce. Sej še spi, ne posluša. Zdaj je mogoče že vstal. To, da redko kdaj pospravi kaj za sabo. Aha, po hrani, recimo krožnik. Mislim, po čemerkoli, ker očitno je pač njegova mama vse delala namesto njega. Ti Klinar. In tako da, Zadnjič Miran Rudan, da ne pobriše roba školjke, ne je rekla njegova. No, tudi o tem bi se dalo razpravljati. Tudi okoli školjke. Nekaj novega smo zvedli, sicer, a ti kaj skuha? Je dober, je spreten v kuhinji? V glavnem bolj jaz skuham. Moram reči, da sicer sem pa kaj tudi kaj skuham, ampak redko. No. Tisto, kar skuha, je pa dobro. Če ne drugega, skuha kaj v studiu, še kak nov hit, ki prihaja. O tem tudi v nadaljevanju, ne hodite daleč. Anja Rupel je z nami. Juca, mi pojemo, San Da Vincija. Če smo zraven Italije, seveda. Tako, Anja Rupel je z nami. Mimogrede, Eurovizija za nami, ne? Kakšno imaš mnenje? Da je pravilno, da smo jo bojkotirali. Ja, res je. Absolutno. Nisem pa mogla iz svoje kože, jaz sem vseeno glasbena urednica in sem jo vseeno pogledala. Je kaj materijala? Ne, ni. Mislim, iskreno povedano, zato zdaj pojem italijansko, ker je vsaj taka mal kancona, ki si jo lahko zapomniš. Za moje pojme je bilo vse preveč preproducirano. Tako se mi je zdelo, da je 3/4 stvari umetna inteligenca. To še tako, Evo, zame in zate suska, ne? Umetna inteligencija ne naredi, pa greva mi dva, ne? Tako, ja. Enih par se mi je zdelo, da jih je pelo na playback. A se ti je zdelo to? Ne vem, ker sploh nisem mogla več sem hodila gremo spat. Čvekat s prijateljicami in tako. Mislim, res. Evrovizija pač, saj sami vemo, je pač samo še šov, ni več to kancona. Če pogledaš, mi smo recimo vrteli pred Evrovizijo na radiju Johnnyja Logana, to so vse bile neke kancone, neke spevne skladbe, zdaj pa je vse drugo bolj pomembno. Politika je pa itak vedno bila umešana v to dogajanje, zdaj pa še toliko bolj. Toliko. Anja, zdaj pa plani za naprej, ne? Verjetno bo Klinar še kaj skuhal, ali kako? Ja, jaz mislim, da bo. Mogoče na jesen, da bo še kaj naredila, še kakšen komad, zdaj, da bi cel album delala, verjetno ne, zaradi tega, ker albumi zdaj niso ravno zelo aktualna zadeva, razen če izdaš potem vinilko. Ampak vinilko za par unih fanov. Mogoče kakšen greatest hits na vinilki, to mislim, da bi šlo. Da bi bila lepa. Tudi zdaj vidim, je bil ponatis od Videosexa, mislim, da vseh 3 albumov in so kar razprodani. Videosex. Veliko po bivši Jugi takrat, ne? Posledično pa ostaješ še dan danes ti tam, ne? Pravzaprav skoraj vsako leto imam vsaj en nastop, ne vem, v Beogradu, v Zagrebu. Zelo veliko sem tam z Predinom Zoranom. Lansko leto, pred koncem leta sva bila z Zoranom in Kreslin je bil gost. In moram reči, da mislim, pač te Srbi, bivši Jugoviči imajo ta nek nostalgičen spomin na ta 80-ta in na glasbo, ki se je takrat delala, ki se je delala res odlična glasba takrat. In je še vedno ogromno ljudi, ki to pozna in to posluša in smo vedno super sprejeti. No, zelo lepo in super si bila sprejeta tudi v naši družbi. Anja Rupel je bila z nami. Hvala lepa za obisk v našem studiu. Ena urca mine tako, ne? Upam, da se vidimo tudi kje v živo. Super band, tako da tudi uživo čez poletje. No, se veselimo, o vsem bomo poročali, dobrodošli na Goriškem, Severnem Primorskem in seveda do naslednjič, ne? To še Projski tudi z njim sodelovanje. Ja, odličen pevec, nažalost, mnogo premlad je umrl.
mislim, da bi ga drugače čakala svetovna kariera. No, tako, ampak tokrat Anja Rupel v duetu Skrajni čas. Ja, hvala lepa, lepo se imej in srečno pot. Tukaj je super, pridem še kdaj. Z veseljem, vedno dobrodošla. Čau, čau. Čau. Casey Show.